blago plemeniti, jaz bi ti tudi nastrepal kiti. Ali so te blesiti, ker ga mogo dobro spiti, preden z ga me uriti. Včas ste govoril, Srbe na vrbe, Bosance na lance, zdaj pa sami hodite strme klance, pozabili na Albance, Srbe, Hrvate in Bosance, kaj šele na vse ostale strance. Ker imate svojega dreka dovolj čez glavo, hota ste nares tisto pravo državo. Zafukal ste krvavo, zdaj vam ne pomaga niti pravo. Niti senica, kaj je vam podobna skica. In če mene vprašaš, tudi njegova žena je prasica. Sfukal ste državo, sfukal ste folk, na konc sami sebe, se prav obstaja Bog. Sami ste govorili, bojte se drog, zdaj pa imate svoj narkomanski krog. Zanima me, kam je šlo 300 kartotek, uči ga vštek, od realnosti pobeg, prodali ste tudi lek, hvala dobar tek. Zanima vas sam, če je muslimanka zavita, pa nej bo, pa kva te boli kita, še zmer zato niso vsi teroristi, antikristi, kaj pa oni, ki hodijo z lustrem na glavi, pa zrečano za smetir po modni pisti. Če je tako, prepovejte še motoristu čelado, prepovejte šalin kapo, prepovejte to vlado. Ka nikjer na svetu ni take vlade, ka to krade, po folku prodaja razne balade, lažejo stare glih tako ka mlade. Prepovejte narkomanu da mu je polna žila, prepovejte Jelinčiću da mu na njivi stoji vila. Prepovejte redarčke, vzamte ih oblastila, ker so njih u šoli zanečevali, da misle da so sila. Jer vi to naredite, ker vi ste im dal krila.